nikoli ni bil prav prijazen, so ga imeli za prikaza. V jami spal je tisoč let, ko ga zbudil je. Ta dekleti. Zlobko ta? Zlobko je v priporu! Daj mi blagajno! Uspela se je Maja. Pa kaj se... Tišina drugače, da začaram! Daj Nina gre domov! Uspela, poglej! Tako hrusko je imela tudi najna mami. Maja, kaj je? Še en korak, pa ti bo žal! Kaj je s tabo? Po zadnjem poletnem ščipu leta 1985 v Vaserkomco Zamendorfu. Po zadnjem... Nehaj se delati norca iz mene! Datum in kraj rajstva! 23.8.1985. Misliš 1985? Ne, prav sem povedal. Dobro. Kje si našel blagajno, ki je bila pred jamo? Čarovnica Katra me je začarala, da sem jo ukradl. Res. Čarovnica Katra. Da je še denar? Ja, čarovnica ga je vzela. Čarovnica. Res. Poslušaj ti. Viljem Zlobko. Zdaj se boš pa nekal delati norca iz mene? Potem se bova pa pogovorila naprej. Do takrat pa greva v pripor. Tišina! O, živ Špela. Ja. Kje je pa Nina? To je Nina. Nino! Bravo, tebi je tudi Nina ime. Tine, pa jaz sem tvoja Nina. Kako prisrčno, ne. Kaj se je zgodilo z Nino? Čarovnica Katra jo je začarala. Pa na obleki je imela tudi mamino broško. Kje je pa Zlobko? Ja, Zlobko je pa v priporu. Krasno. Ko bi le poznali koga, ki bi se spoznal na uroke. Ja. Nikoli nisem vrjel te zadeve. Ampak na Lipovcu živije na Šlogarca. Grem do nje. Vidite, postanite tukaj. Okej.
kako ste povedali, da sem jaz polde? Ja, veš, jaz vem vse, pa še več. A pa veš tudi za moj problem? Jo se vide, da vem. Polej, vzem koprivno olje, pa se fajn mastno okolj popka namaš. Pa bo padla tista grdoba stran. A ne ta problem, no? A ja ne ta? Ne. Pa poglejva. Pa kaj imate o toj karti za tarok? Tarok, tarot, enka, to je vse isto, če človek ve, kva dela. A ja, ja. Deklica bo velika postala, če bo čarovnica brez broški ostala. Deklica bo velika postala, če bo čarovnica brez broške ostala. Tako je. Že vem. Hvala. Adio. Adio, Bolde. Bolde! Pa ne pozabi se okolj popka mazat, da pade tista grdoba stran. Ja. Daj, Nina, daj mi pri pomagati posodo spraviti, no. Ko sem bila jaz prvič stara 12 let, še nismo imeli takih igrač. Pa daj ne bodi toliko otročja. Ti se otročja, saj si mlajša od mene. Zlobko pa, a niste v priporu? Ušel sem. Kdo je pa ta mala? Jaz sem Nina, Katra me je začarala. Ki sta pa Polde, pa Stanka? Polde pride kmalu, ampak Stanke pa nič več ni na obisk, prav da ne mara škratov. Kaj pa ti ne? Zbližava me, ker sem spet otrok. Zlobko se je zamislil nad vsem. Nina, Špela, Polde, Stanka, Tine, vsi trpijo. In trpijo zaradi njega. Odločil se je, da bo ukrepal. Pomagal bom! Stanka, živjo. Polde, Polde, oprosti, ker sva se zadnjič skregala. Veš, sem ugotovila, da mi pomeniš več kot pa škratje. Ja, tudi jaz se nisem najlepše obnašal, ja. Kaj, ko bi se dobila na kakšnem čaju? Ej, z veseljem, res veseljem, ampak zdaj moram najprej do čarovnice, da jo vzamem broško, da bo Nina spet normalna. Kaj, Polde? Čakaj, pridem jaz k tebi. Zlobko! Si mi kaj prinesel? Pridi! Sem tole. Zlobko! Thank you.
pomagaj, no? Ne, kaj pa gre? Mah. Ker je Zlobko ugnal čarovnico in ji vzel broško, je popustil tudi njen zadnji urok. Tako je mala Nina zopet postala velika Nina. A ti gre! Ej, Tine, Špela, Stanka, pridite, a ti gre! Čarovnice ni več! Zlobko je prvič, odkar se je zbudil, začutil, kako je, če te ima nekdo resnično rad. Poldetova razširjena družina pa ga je vsekakor vzljubila. Dobar dan. Dan. Ste vi gospa Maja? Na blagajni, ki so jo ukradli kulturnemu društvu, smo našli vaše odtise. Tako da ste glavna osumljenka pri ropu. Ne, nikamor. Z mano greste na policijsko postajo. Družina je proslavljala pozno v noč. Zlobko je šel brez slabe vesti spat v Špelino sobo. Pri srcu je čutil toplino in vedel je, da je v tej hiši našel svoj notranji mir. Hiši pa so našli ogromno pogrešanih stvari. Nekatere so bile pogrešane več kot 1000 let. Zagotovo bo dolgo ostala v zaporu. Mogoče celo tako dolgo, da se bo naučila biti prijazna. Zavedno pa bo ostala Maja, saj je izgubila vse svoje moči s tem, ko je zlo. William našel notranji mir. Gledaš! Ej, Nina, Nina, Ati, daj prite pogledat! Kaj ga Zlobko, no! O, Zlobko, živjo! Zlobko! Najlepša hvala vsem. Rešili ste mi življenje. Zdaj sem William, pa neč od Zlobko. Ne, Zlobko, tep hvala. Ti si menj rešil življenje. Tega ne bom nikoli pozabil, res ne. Tole je broška pokojne Poldetove žene. Nosi veliko moč. Nosi jo pri srcu, pa boš vidno imela rada Poldeta. Hvala. Ampak, Ati, kaj če bi Viljemu naredili stanovanje na podstrehi? Ne. Hvala. Ni potrebe. Lejte, jaz sem zdaj našel svoj notranji mir. Zdaj je pa čas, da grem naprej in najdem svoj smisel v življenju. Hvala vam. Hvala tebi. Pole. Zlobko, William. Srečno. Srečno. Tep srečno. Pa, pa. Adio. Adio. Nikoli ni bil prav prijazen, so ga imeli za prikazen. Ujami spod.
Prespal je tisoč let.